Ja sam Siniša i Klera stavljam neka iz svojih ostvarjanja na Rijeniku zadnjih 12 let. To me dela neverjetno srečnim, počutim se kot kakšen majhen otrok, kateri se igra, eksperimentiram z različnimi materiali in nimam nobene omejitve. Ko pridem v atelje, nikoli ne vem, kaj se bo dogajalo. Potem, čez en čas, se pogovarjam s mojim otrocima, mojim ustvarjanjima in se sama zadeva začne. Traja, koliko traja, kaj čas se zgubi, ampak na koncu dneva sem majčkin utrujen, ampak več srečen, sproščen in zaspim s občutkom, da je taj dan imel veliko smisla.